Prva zadeva, ki bi se morali lotiti, je to, da dajemo znanje o tehnologiji in kaj se vzad tehnologija otrokom. Jaz hočem dizajnirati svojo glavo, svojo domišljijo. Jaz hočem to delati, a ne. Žal mi je za te ljudi, ki strast bojo mogli podrediti službi. Odpeljemo se v Trbovlje, kjer na Srednji tehniški in poklicni šoli Trbovlje poučuje učitelj Uroš Ocepek. Generativno umetno inteligenco raziskuje že vrsto let. Vaši dijaki so bili že v stiku z umetno inteligenco že v bistvu zelo kmalu, ne? Eden od projektov je bil uglasbitev Avsenika. Povejte mi kaj več o tem. Ja, v resnici je bila ideja, kako bi uporabili algoritme za generiranje besedila, tekstov, nekaj podobnega, kar je danes ChatGPT, ampak mi smo se tega lotili leta 2019. In sicer smo pogledali algoritme, ki se že uporabljajo, sicer bolj statistično in matematično, in potem smo razmislili, na kakšen način bi zadevo naredili bolj promocijsko, da bi izstopala. In ni skrivnost, pogledali smo, katera skupina praznuje v kratkem. Mi smo videli, da bo obletnica Avsenikove glasbe. Tudi sam sem ljubitelj Avsenikove glasbe, tako da smo v bistvu njemu v čast potem digitalizirali njegove valčke, jih dali v naše algoritme, ki so bolj preprosti sicer, in smo dobili trboveljski valček, ki si ga lahko poslušate. Ocepkovi učenci, govorimo z Jako Grošljem, nimajo pred umetno inteligenco prav nobenih zadržkov. Umetna inteligenca meni skoraj da pomeni prihodnost, ker bo definitivno bila povsod in uporablja se bo verjetno na skoraj da vseh področjih služb današnjega dela. Katere storitve recimo uporabljaš danes oziroma katere te integrirajo danes? Torej, trenutno bi rekel, da uporabljam ChatGPT, kar pogosto, pa definitivno Midjourney AI. S ChatGPT-om sem preizkusil že ogromno stvari, vse od generiranja navadnih tekstov, zgodb, do pisanja računalniške kode, do mogoče celo izpolnjevanja dokumentov. Vse to naredi, medtem pa ko Midjourney, ki je sicer umetna inteligenca za generiranje slik, lahko naredi vse. Karkoli napišeš, karkoli si izmisliš, ti bo zgeneriral in tako te kar dobro naredi. Niti kančka strahu ni zaznati v njegovem glasu. Če ima nekdo neko kritično presojanje, če pozna neko ozadje, potem lažje regulira zadeve, oziroma bolj natančno presodi. In danes je bolj pomembno, kako si razgledan, koliko zadev poznaš, ker ne samo, da si toliko vreden, kot pravi slovenski pregovor, ampak hitreje zaznaš neko napako. In Ocepek napake zaznava pogosto. Izredno pozoren je nanje. Napiši povzetek Visoške kronike. Tako da vidiva, kaj vse bo povedal v Visoški kroniki. Zgodovinsko delo, ki je 13. stoletja, že tem. Vidiva, da je avtor kronike neznan, čeprav ga mi kar dobro poznamo, a ne? Celo piše, da je napisano v visoki sedanji Italiji. Torej, visoki sedanji Italiji, ja. Tako je. In če imamo dijaka, ki ne pozna tega dela, bo zadevo preprosto kopiral in prilepil in potem bo prepričan, da gre za neko bolj italijansko vsebino, čeprav gre za gorenjsko. Ima pa zato o šolskem sistemu pri nas veliko zapovedati učitelj leta 2022. Po intelektualni strani nas je umetna inteligenca prehitela. Zdaj pa, če to umetno inteligenco, kar je Boston Dynamics že naredil, damo v mašino, smo pa zelo nevarno blizu filmov, iz 80-ih, 90-ih. Prva zadeva, ki bi se morali lotiti, je to, da dajemo znanje o tehnologiji in kaj se vzad tehnologije otrokom. Ker ti otroci bodo potem odločili, kako bo midva živela. In če bodo otroci to znanje imeli, se zavedali vseh pasti, ki so v ozadju, potem oni bodo poznali regulacije, ki morajo biti. Če pa tega ne poznajo in bodo samo uporabljali tehnologijo kot vir zabave, potem bodo marsikaj plastično izbirali,
potem ne bo več življenje vrednota, ampak bomo ljudje samo neki pajaci na šahovnici z namenom, da nekdo z nami manipulira in doseže cilje. In ravno tukaj mislim, da bi moralo šolstvo odigrati glavno in ključno vlogo, ne samo z digitalnimi kompetencami, ampak ravno z računalniškim znanjem. Slovenija je namreč ena redkih evropskih držav, ki nima predmeta računalništva že v osnovnih šolah. Večinoma rešujejo učitelji posamezniki, ki se angažirajo, ki spoznavajo tehnologijo in jo potem posredujejo samoiniciativno otrokom. Nimamo pa nekega nacionalnega mehanizma, da bi dijakom dali temeljne znanja z področja računalništva in informatike, od vrtca, če želite, pa vse do konca. Ta trenutek se zgodba, ki jo je spisala generativna umetna inteligenca, bere takole. Dajmo mu eno prav posebno misijo. Napiši kratko zgodbo o skupini superjunakov, ki se bori proti umetni inteligenci. Skupina superjunakov, imenovana Varuhi svobode, se združi, da bi se borila proti zlovešči umetni inteligenci, znani kot vlada algoritmov. Sposobni uporabiti svoje edinstvene moči, se superjunaki soočijo z neizmernim izzivom. Kljub izjemnim spretnostim so na robu poraza, toda s skupnimi močmi in strategijo uspejo onemogočiti vlado algoritmov in obnoviti svobodo človeškega napredka. Superjunaki se zdaj zavežejo, da bodo varovali človeštvo pred vsako prihodnjo grožnjo umetne inteligence.